Predstavil vam bom vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2018, 148 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik, oboje v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj desno, vzmet ter blažilnik, odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, v odličnem stanju, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Enako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje, odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima na spodnji strani nekaj manjših površinskih praskic ter pikic od kamenčkov. Platišče spredaj levo ima nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika je letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Zadnji odbijač, brez poškodb in brez prask. Platišče zadaj desno, prav tako brez poškodb. Pneumatika letnik 2018, 6 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju. Platišče spredaj desno, z nekaj manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2022, z 8 mm profila.